Na razpisu, odprtem do 31. marca 2021, lahko podjetniki poleg ta hip najbolj potrebnih obratnih sredstev pridobijo ugodne kredite za naložbe, za poslovanje in predfinanciranje projektov z garancijo do 80%, pojasnjuje Miljana Balaban iz razvojnega centra. Letos so razpisali 4 milijone 113 tisoč evrov sredstev za kredite. Sredstva se razpisuje za 18 občin regije Jugovzhodna Slovenija. Na razpis, ki ga razvojni center v sodelovanju z bankami objavlja že 22 let, se lahko prijavijo mikro, mala podjetja, samostojni podjetniki, fizične osebe z dopolnilno dejavnostjo, zavodi, zadruge in socialna podjetja. Pričakujemo v bistvu veliko večje povpraševanje po liniji za obratna sredstva. Načeloma do zdaj smo imeli vedno večje povpraševanje po liniji investicij. Vse kaže, že v konc marca, začetek aprila, da bo zelo veliko povpraševanj po sredstvih za plače, prispevke. Poleg garancijske scheme so v sodelovanju z 9 dolenjskimi občinami objavili povabilo za sofinanciranje subvencije obrestne mere podjetniških kreditov na območju Dolenjske za 2020. Razpisanih je 44 tisoč evrov subvencij. Povabilo je namenjeno vsem mikromalim podjetjem, SP-jem, podjetnikom z dopolnilno dejavnostjo, zagotavlja pa povračilo obresti za tekoče kredite v obdobju od 1.10.2019 do 30.9.2020. In sicer v višini 50% upravičenih stroškov. Najnižji upravičeni znesek subvencije na vlogo je 50 evrov, največji znesek na upravičenca pa 2000 evrov. Vsak upravičenec lahko odda največ 3 vloge. Povabilo je odprto do 20. oktobra letos.